Minuta 73. Akcija z vsemi elementi tehnične dovršenosti. Mertl, Tavares in Mezga. Žoga se je morala znajti v mreži, kakor se tudi dogajanje na igrišču ni moglo končati z drugačnim razpletom. Predstava Čete po taktirko Anteja Šimundže je bila prepričljiva. Brez enega samega napačnega koraka, razplet dvoboja z Rudarjem pa trojnega pomena za zmago, za vzpon na vrh lestvice in za najlepše povabilo na rojstni dan, na veliko vijolično zabavo v četrtek v Ljudskem vrtu. Tavares mi je dal dobro žogo, sem se obrnil, prej kot sem pogodil in to je bilo danes dovolj. Vsaka zmaga ti da samo zavest in danes je ta tekma bila pomembna pred to evropsko tekmo, ki nam pomeni dosti in lahko naredimo veliko stvar v četrtek. Zadnje dejanje jesenskega dela državnega prvenstva v hladnem sobotnem večeru ob Velenjskem jezeru in v takšnih razmerah brez izpolnjevanja tekaških kriterijev ni šlo. Kot aktivnejša ekipa se je na igrišču odločno postavila Mariborska in imela pobudo od prve do zadnje minute. Boj za točke v 20. krogu se je začel s sodelovanjem napadalne naveze, po podaji Tavaresa je z razdalje ciljal Fajić. Med iskanjem poti do mreže se je poskušalo na različne načine. Ko je z leve strani Viler poslal žogo v kazenski prostor, so gostitelji z nekaj težavami izbili žogo. V nadaljevanju akcije do žoge Milec, ob novem predložku pa Fajić z glavo ni bil natančen. Ob ustrajnem ohranjanju pobude se je cilju približal tudi Mezga. Žoga v okvir gola, toda Rozman na pravem mestu. Strani nogometašev Rudarja ves čas brez resnejših groženj, brez uspeha proti odločnejšim, bolj napadalno usmerjenim tekmecem. Zabeležen je ostal le udarec z razdalje Bratanoviča. Kot se je kasneje izkazalo, večjih preizkušenj za Jasmina Handanoviča ni bilo. Mi težimo vedno k temu, da igramo dobro najprej v fazi obrambe, potem pa v fazi napada. Enostavno je danes bilo pritisk rezultata je bil zelo, zelo visok, pritisk zmage je bil zelo, zelo visok. Fantje so odreagirali šampionsko, odreagirali so profesionalno, odgovorili so izkušeno. Enostavno z naše strani glede predstave smo lahko zadovoljni in to nam lahko daje samo zagon za naprej. Razmerje moči se ni spremenilo niti po vrnitvi iz slačilnic. Tudi v nadaljevanju tekme se je več dogajalo pred golom Rudarja. Obetavna situacija najprej na robu kazenskega prostora za Mezgo, ki pa po sprejemu ni uspel priti do želenega zaključka. Najbližji gol v dotedanjem delu dvoboja je bil Argus, kot je izvajal Milec, po Argusovem skoku pa ni veliko manjkalo do hitrejše odločitve o zmagovalcu. Ni pa bilo dvomov, da mariborska četa stopnjuje pritisk in da je le vprašanje časa, kdaj se bo zatresla domača mreža. Med predstavljanjem v višjo predstavo naslednji do udarca Mezga, Rozman je ostal nepremagan. Prav tako ob novem poskusu Argusa z glavo. Toda ob tako izraziti premoči se je moralo zgoditi. Po sodelovanju z Mertljem in Tavaresem nič ena v 73. minuti Mezga si je s spretnim sprejemom pripravil položaj za dvoboj 1-1 z vratarjem in natančno usmeril žogo v levi kot. Kot je potekala tekma, se je razpletlo tudi v končnici. Domači navijači niso dočakali zadoščenja, prej kot 1-1 bi lahko bilo nič 2. Ko je Filipovič popeljal žogo proti kazenskem prostoru Rudarja, so si podaje izmenjali Mendi, Mezga in Tavares, žoga nazaj do Filipoviča, ki je odlično nameril proti levemu zgornjemu kotu in le centimetri so ga ločili od povišanja vodstva. Potrditev, da so točke zasluženo odpotovale v Maribor, še v končnici, ko je Filipovic natančno podajo zasnoval nevaren protinapad.
Ušel je Mendy, ki mu je prvi gol po vrnitvi na igrišče s pravočasnim posredovanjem iz gola preprečil Rozman. Priložnost se je nato ponudila še Tavaresu, žoga je švignila mimo leve vratnice, ni pa vplivala na končni vtis. In zdaj veliki finale, rojstni dan in Kamarivoj. Veliko praznovanje vseh generacij v vijoličastem in tekma za pomlad v Evropi. Četrtek, 12. decembra, je že dolgo v naših koledarjih počrtan kot dan za nov spektakl v Ljudskem vrtu. Ob 16. na južni ploščadi z ognjemetom in s torto velikanko, od 19. na igrišču, za uresničitev najbolj drznih sanj. Je rojstni dan in vemo, kako za rojstni dan. Je lepo za rojstni dan v kakšen krat upihniti svečke, v tem primeru je dobro dati gol in zmagati. In to edino nas zanima, da ovekovečimo ta četrtek in da tudi lepo zaključimo to sezono, ker moram reči, da če gledaš leto 2014 je bilo odlično. Ne glede na vse te spodrsljaje, leto 2014 je bilo za neka Maribor odlično.